Smučišče Gače bodo odprli ob 9. uri. Urejeni bosta otroška proga in sankališče, za odraslo progo in progo za tek na smučeh pa je zaenkrat še premalo snega. Danes bomo pripravili vse, tako da bo lahko smučišče pač delovalo. Vkolikor se bo izpustile temperature, pa vkolikor bo še kakšen sneg zapal, bomo mi seveda delovali. Ob nakupu smučarske vozovnice bo treba predložiti potrdilo o negativnem testu na koronavirus staro manj kot 24 ur. Vkolikor ste negativni, so negativni, se bo lahko kupilo smučarsko karto, vkolikor ne, se pač ne bo dalo. Vkolikor je kdo prebolel, COVID bolezen lahko prinese sabo izvid in bo se tem lahko kupil karto. Otroci do vključno 12. leta v spremstvu staršev ne potrebujejo potrdila o negativnem testu. Za nakup vozovnic pa bo potreben le osebni dokument, pravi vodja smučišča. Imeli bomo pa tudi pester vikend, bomo imeli tudi burgerje, hodoke na različne načine, tako da vabljeni tudi mogoče na kakšen izlet.